naravnost tam le proti obrazu ajdovske deklice. Tole jutrne sonce prav tako posebno svetlobo da. Sem se tle na sončku sedel, ker tako prijetno nič ne piha. Daj pokaž se na levo. Dobrodošli na Špiku 2547. Evo ga, pa sem na vrh, pa malo spusta, pa smo tam. Živo, živo. Evo jih borci. Živo, živo. Doma smo pa cela ekipa. Na Vršiču smo. In gremo na prisojnik. Ostali grejo skozi okn gor, jaz grem pa gor po Grebenski, pa dol skozi zadan okn. Tako da, gremo v akcijo. Da pokažem še malo ekipo, tradicionalna, Ivo pa Aleš, pa zraven sta pa še Marcel pa Nik. Vsi smo pa z Borovnice, juhu. Tele jutrni pogledi so pa nevredni, sploh taki le dnevi, ki je. Čist jasno. Mi se počas ogrevamo. Pridobivamo na temperaturi. Tole pa je ostank, tole gor. Vlečence, kaj ne bi in iz Bovške strani, in iz Kranjske gore prišla do sem gor. In to je bilo še v času Avstro-Ogrske, če se ne motam, na črt. Evo, tukaj smo pa zdaj nekaj rešišu, kjer bo ostal del ekipe šel naravnost tamle proti obrazu ajdovske deklice. Jo bom približil, jem pa še do poštarskega doma skočil, pa pa po Grebenski, tukaj bom še zatemile, pa po Grebenski gor, pa sem pa pravkno gor srečal. No, takole, tole je pa poštarski dom. Sem prav rekel zdaj, da grem pogledat, ker nisem bil še nikoli tle in mi je šlo kar malo na jetra, da nisem bil nikoli še tukaj, pa tukaj sem bil že zelo blisnega, tako da. Evo, to je to, zdaj pa obrnemo, pa gremo proti, kaj le gor? Kakšen super razgled imamo tle. Na temle dol se pa lepo potka vidi, kaj bojo šli tjeli naši borci, kaj le proti začetku ferate. In pol zelo bliz temle ajdovske deklice gor. Temle gor je pa sprednje oziroma prvo prisojnikovo okno. Imam pa, zakaj ne grem z njimi, zato ker imam to pot že posneto. So šla lanski z Lukatom, pa bom dal tudi desno gor link do te poti oziroma videa. Danes bomo lahko veliko uživali v tem lepogledu v zadnjo Trento, pa na Bavški Grintovc. Pa tamle tudi, ne za enkrat se še ne vidi zavetišče pod Špičkom, ampak bomo videli tudi to. Tamle dolje pa Krn, Batognica, Vrh nad Peski in v bistvu Krnsko pogorje. Tako ga ponovati, očke na vrh, vzpetine, pa tukaj le moramo prav. Na panoramo posneti. Tole jutrne sonce prav tako posebno svetlobo da. Tole je pa pot, po kateri gremo v bistvu zdaj proti usmerje Razorja. Če bi zgrešali tam pot, kjer so naši zavil, lahko tudi tlele bi lahko levo zavil proti prisovnikovmu oknu, oziroma po ferati gor. No,
Jaz grem pa kar tlele na ramost. Se pa tamle pokaza, da je tudi že, da so bolj šli v Jalovc. Tisla je škrbina tam gor, pa tudi zavetišče pod špičkom zdajle. Morjo, morta Janja pa Sanja, verjetno že ta drug lonc kave kuhat. Za vse, ki so prespali včer tam, pa zdajle uživa je zunem sončku. Tukaj se zdaj prav direkt dol bo zadnjo Trento vid. To je mene ena najlepših dolin. Bom dal tudi desno gor. Na konc doline so zapotoški slapovi. To morate iti pogledati. To je pa eno od slovenskih čudes. Tamle vidite ono lesedlo, ki se gre pred Slemenovi špici. Spodej v senci je še Vršič. Potem tole greben Mojstrovk. Takole sem malo lepši videl. Pa Jalovc. In moja pot naprej. Takole, zdaj smo bolj na križišu, kjer bom tukaj bom pol nazaj pršel po tej poti. Se pravi skozi zadnje okno, pa tudi po slovenski se gre tle nazaj. Tukaj levo pa grebensko gor zavije. Pa gremo gor. Pa ta pot zelo prijazna, kar se sonca tiče. Smo namreč na zahodnem pobočju. In na sonce še ne gre pol popovdne. Je pa tlele kar dive. Se pa tle od križišča naprej pot kar lepo spne in začnemo malo bolj grist kolena. Pa se presenilo pa za nekaj časa na takole čudovito travno to pobočje. Vidimo pa tudi že proti razrju, pa ne vem koliko se bo kaj videl zaradi sonca. Tole pa tudi že Kanjevc naravnost. Pa lepo špičje. In proti Krnu. Glede na to, da sem že zelo blizu okna, pa vem, da bom ostal del ekipe čakal sigurno ne pa urce. Sem se tudi na sončku sedel, ker tako prijetno nič ne piha. Pa bom malo živ v razgledih skupaj z vami. Pogrem pa naprej. Evo, pa gremo počas naprej. Tale vrh sem sam mislil reči, ta pri desni palci, tale, so šla za Lešom par mesecev nazaj Goličica, pa eden vrhuncov letošnje sezone, res vrhunski razgledni vrh. Bom dal desno gor, si pogledajte. Evo ga, kakšno veličasno okno. Pa da malo pogledam, kje so naši borci. Glede na to, da moram ne moram, ampak da bom počakal, stal del ekipe, sem rekel, da bom šel malo nasprot.
pa še tale okno malo posnamem. Evo, ko smo natampirani, tamle so glih iz ovinka so prišli, bo malo približil jih. Evo jih borci, prihajajo počas. Ivo imel pa včer malo naporno noč, pa še tamle dol. No, tole pa zaključen del. Vzpon skozi okno. Še malo lojtrc. Evo, tole bo pa še ta zadnji čoken, ko prihaja pa še ta zadnji borc. Štengice so dobro zabite, tako da še Ivo sprobo. Daj, pokaž se malo, Ivo. Kakšen lukne. Smo prišli na sončka. Tle je en odsek jeklenic. Pol tukaj zarobim še en. Pa kjele gor. Pol smo pa spet na grebenu. Tole spet treba posneti. Imamo cel pogled, če Mangart se pokazal. Tukaj zdaj naravnost. Tam je jezero Jasna in Kranjska gora. Tukaj je že malo, tist, kakor je prvič gor, že malo upa, da je tistle vrh, ampak čez ene 10 minut bomo videli, da tist ni vrh, da je vrh še kar daleč. No, pol pridemo spet na greben, pa upamo, da je tisto vrh, ne. Ampak ni, je vrh še kar precej naprej. Prvič danes Triglav. Tole pa Razor. Ne bomo pa kmalo spremljali, juriš na vršičke danes. Se je skoraj celo cesto vidi. No, tole zdaj gor, tisto je ta najvišje pa naš cilj. Smo že malo bližji. Še ene 10 minut pa smo gor. Tam je pa špik. Tisto je špičast. Gor na vrhu imamo pa še
škrlatico, kraljico pogledali. 5 minut pod vrhom, prijema pa do križiša, kjer bom šel jaz. Pol tukaj dol gre slovenska, no pa tudi ta za drugo okno oziroma zadnje okno. Stav del ekipe bo šel pa po isti poti nazaj. Oziroma po tej poti, ko sem jaz prišel gor, bo šel oni nazaj. Tik pod vrhom pa Mero, pa isto, ko srečno smo se pa že na škrlatici spoznali. Ja. Izgleda, da iste vrhove zbiramo. Ne? Ja, pa iste dneve. Ja, kako to? Ja, ne vem. Lepi vrhovi so. Ja, vreme, vreme. Vreme, super. Vreme nam dela. Tako da, ja, super to. Tako da je prima, ja. In odkot sta? Skrani pohan za vsega. Ne, odkot? Od... Rad sva Sivška doline pod Blegošem, Martin Vrh. Piš, pa na Blegoš. Blego majca. Na Blego, au. Bo sem nohi. Eto. Evo. Živjam. Dobrodošli na Špiku, 2547. Evo ga, tole pa kraljica, škrletica, Špik. Tam je Revina, Razor, Triglav, Kanjevc. Ja. Krn. Tole pa že vse poznamo. Zadnje se vidi pa še Kanin. Super. Evo, Šivo je prletu gor. Evo, da še dalje malo pogledamo dol. Proti Vršiču. Vršiško cesto, Kranjska Gora, tukaj pa Trenta, pa zadnja Trenta. No, na teli stran proti Krnici pride pa Hanzova pot gor. Evo jih, tam nadal so še. Hotel sem vam pa tlele pokazati, če se vidi koča v Krnici. Pa ne najdem. V glavnem tlele dolje. No. Zadol sem spustil pa tukaj nekje. Pa pol na to stran, pa okoli te zadnjega prisvojnika. In ten zadnji je pol okan. In pol v bistvu dol na uno pot, ki pride z Razorja in nazaj proti Vršiču. Evo, že po pot gor sem nijel, sem pa Gregata srečil. Tudi one dva. Sprejelma ta, ko ste gledala? Gamso, boški gamsovca, ne? Ja. Te Ivo trpel. Ja, sem tako vzdobal. Ja, že prebolo. Ja, zdaj le sicer ne vem, če so kaj slišal, ka piha, ampak... Ja, o te kaj povedala? Kodlo? Nečkaj, pozdrav. Pozdrav, uvelej. Evo, tole pa vreme, ko prvič je bilo pa čist drugač, pa dobiš šloto listek, dobiš pa tole. Poseben pozdrav za Danila Dobnika. Evo. On bo to zihar. Danilo, drugi zdraven. Ja. Evo nas, selfie video z vrha. Tradicionalen, a se na vse vidi. Ivo Egor. Smo. Triglav tudi. Pa Razor. To je to. Ajde. A pičimo dol. Gremo. Gremo. Evo, tukaj naše križišče. Panda gre naprej, jaz grem pa proti zadnjemu prisolniku v oknu, pa se dobimo... Poštarski dom na Vršiču. Tako, na Ričetu. Tako je. Ajde. Evo, tukaj je pa zdaj križišče, kjer se gre tukaj dol desno gre slovenska. Mi jo pa zdaj tle levo zavil skozi drugo oziroma zadnje prisolniku v oknu. Pa se takoj že začnejo jeklenice. Pa veselica. Pa pa kaj v desno prečemo. Začetka se kar malo spustimo, pa začnemo pa s prečenjem. Tole pa še ena jama. Tole pa naprej. Pa seveda dol. Pa kaj naprej. Še malo pogled nazaj. Nam sam naprej snemo. Pa počas že
oblački začnejo, začenjajo kazati. Malo smo na en stran grebena, malo gremo na drugo stran. Je pa, so pa itek, razgledi so neverjetni. Hotel sem pa še povedati, da Prisojnik ima tudi drugo ime, Prisank. Eni pravi, da je Prisank prvo, ampak meni osebno je Prisojnik veliko lepše ime kot Prisank. Ne vem spoh pa Prisank pomen in zato mu tudi jaz pravim Prisojnik. Tukaj je spet križišče in tukaj se lahko spustimo dol proti Vršiču ali pa gremo proti zadnjemu oknu. Evo, pa je že Prisojnik, že oblak na Prisojnik prišel. Tukaj je tudi tako lušten polička, sicer zajla. Pa ko prijemo z Ovink, bojo pa spoh lepi razgledi. Evo ga. Zadnje Prisojnikovo okno, oziroma drugo, kakorkoli šte. To bila dva hriba skup naslonjena. Evo, pa gremo na sonce. Evo ga še na drug stran okna. Tam je naprej še en zelo adrenalinski del. Evo. Pa na drug stran. Tukaj je res en tak zelo adrenalinski del, ki je kar fejst, če imate za parpet samo. Tam ne se je pol, naprej sicer je še malo, kakor se spomnim, ampak več ali manj se je končano. Evo ga, Parazor. Gotovo sem, da pa Markacij ni pa nič tle, ne? Prav zanimivo. Sem dalje probil se ustavil, aha, evo jo. Tale je po mojem 30 let stara. Ampak super, sem na poti. Zdaj sem pa spet v pohodniških nastavitvah. Zdaj, varianta je tukaj, da gremo kele prečmo. Sam po mojem bom jaz tukaj bližnico žgal kar dol. Zdaj tudi mi zgleda tamle ena potka. Tukaj je takoj spodaj. Bom kar nekaj prošparal. Zdaj mi zdelja, da mora biti nekje še neke zajle. Da ni jih toliko hiter konc. Ampak zdaj mi tak lep travnik zgleda, da sem mislil, da je že konc. Pak bo še malo tlele okoli tega trebuha. Evo, rob križke stene. Ali zanimiv. Sicer se ga malo slabš videl, no, ko so skale zato, ampak tak škrbina. Na te mislili nismo še končali z okni danes. Še eno okno. To je pa res konc. Se steno, to je pogled nazaj.
gremo na travnike. Evo razdrg ke. Jem pa tle dol eno potko po isku. Tukaj sem šel kar med temi velikimi balvani. Zdaj sem pa eno potko našel. Mislim, da je to tista, ki sem jo od odzgor že previdel. In tam nedal pa je že markirana potko, da bom tik tak tam. Evo, pa smo spet nazaj na slovenski planinski poti. Zdaj pa bo peklensko do Vršiča. Sonce vrbija. Tamle se moramo spet še za cirka 250 višincev. Ampak pot je pa ful lepa, ful lepa. Pa razgledi pa se. Tako da, malo bo užitka, malo pa trpljenja. Sem drugače po tej poti hodil že 14 dni nazaj, tudi v to smer, ki sem šel z Razorja. Tako da, bom dal desno gor link do Razorja. Je pa taka zelo razgibana pot, kot vidite. Tle je spet malo jeklenic, ampak nič tazga. Kakšen pogled, eh? Zdaj pa počas pohajamo tele gozdičke, lepe. Pa nas pa še vzpon čaka. Tukaj je pa prav tak pravličen sprehod. Temi barovci pa macesni. Sem pa zdaj še eno gospodično. Še en gospodič, srečo smo na hitrce, ne dve rekel, prav luštene. Dalej sem enega gospoda prav razžalostil, ko sem mu povedal, da je tlale, da nas čaka še en kar konkreten vzpon. Se mi zdi, da mu je kar vse dol padel. Mi je bilo kar malo žal. Ko prijemo na tale travnik, je pa naprej tale znak, kar pomeni, da gre tlale dol pot, mislim, da je na 29. serpentino, sam po mojem, da ni markirana. Pa še drug znak, da se klan začne. Da gremo pihat. Evo ga, pa sem na vrh. Dan. Ja. Tukaj desno sem še prej gor, po Grebenski, gremo pa proti Vršiču, proti Poštarskemu domu. Še 10 minut približen, pa sem proti Poštarskemu domu. A so lepše v jutranjem soncu ali v popodanskem? Jaz se kar ne morem odločiti. Še zadnjem vzpon, pol pa malo spusta, pa smo tam. Evo, zjutraj sem bil prvič tle. Zdaj sem pa še prvič, bom nekaj spil, moč tudi kaj pojedel. Zdaj se pa že veselim, oziroma mi čakam, da vidim te nasmejane obraze, ko bom imel nekaj za pit na mizi. Živo, živo. Evo jih borci. Evo, počas bomo pri avtu, pa naredimo še zaključek. Še en gospod nas bo malo na hrano, preden gremo v avto. Evo ga, danes smo pa cel orkester za zaključek. V glavnem, ful dobra tura je bila. Vsi smo sicer malo različne ture, oziroma vi ste isto naredili, vi ste še šli isto. Moja ste videli, če hočete še njihovo videti, morate iti prvi del tiste ture, ki so z Lukatom delala, pogledati. Drugač pa the best, sonce, razgledi, vse super, družba, ful enih znanih ljudi srečali. Kdo bo kaj povedal?
Greenhorna. Najbolje ni bilo v redu. Super. Najbolje v redu ni bilo. Ivo je glavni. Ja, Ivo mora povedati. Tako, jaz sem jih skoč čakal, danes mi je bilo brez veze. Sem se pa boril. No, a za tako še nisi? Ja, tako da. Zdaj je bilo super danes. Brez zapletov. Brez zapletov. Koga je bilo videl? Ja, pa še, da imamo, ko se tam reče, že še eno izpostavo iz Velenja, no, oziroma... Podruženca. Podruženca, ja. Smo ugotovili, da žena je pa z Borovnice, sošolka. Pozdrav Kristini pa otroko. Evo, to je to. Pa sem domače. Ja, nič, vse podrobnosti bojo v opisu, to je to za danes, kmalo se vidimo in lep dan še naprej. Čau. Čau. Adio.